Večji del srečanja so bili krkaši v prednosti. V tretji četrtini so tako vodili že za 15 točk, a je Olimpija s trojko Muriča 2 sekundi pred koncem rednega dela izsilila podaljšek, kjer pa so Novomeščani spet zavladali na parketu in uknjižili pomembno prvo zmago. Bilo je za pričakovati kot nek pravi derbi, pravo finale. Je bila tekma odločena celo po podaljšku. Res je, da mislim, da smo skoraj celo tekmo vodili. V bistvu si na koncu že v rednem delu reče skoraj zagotovili zmago, pa pol kar malo velika napaka. Malo na tu neku čvršću igru na kraju morali smo da odgovorimo drugačije, ali dobro, verujte mi, produžetak 1, 3, 5, produžetaka sesto, zaista se ne broji. Naslednja finalna tekma, končni prvak bo moštvo, ki bo prvo zabeležilo 3 zmage, bo na sporedu že jutri v Ljubljani. To se verjam, da bo napeta do konca. Mi se moramo sem 40 minut oziroma še več truditi, garati v obrambi in verjam, da bo uspeh prišel. Na tokratni tekmi je blestel prav Jaka Klobučar s 26 točkami.